Tokrat bomo se pogovarjali z gospo Petro Stušek, ki je sicer direktorica Turizma Ljubljana. Zato bi znal biti tale podcast zelo zanimiv, gre namreč za glavno mesto Slovenije in ki je nekako tudi vodilno na področju turizma v Sloveniji, bi se lahko reklo. Moje ime je sicer Gašper Juvančič, tale podcast pripravljam v okviru projekta Stargrowth, ki je delno sofinanciran tudi z strani Evropske komisije in iz Direktorata za enotni trg. Tako da, gospa Petra, bi vas kar lepo prosil, če se lahko malo predstavite in predstavite tudi dejavnosti Turizma Ljubljana. Ja, lep pozdrav. Kot rečeno, moje ime je Petra, jaz sem direktorica javnega zavoda Turizem Ljubljana, pa zdaj v resnici dobro tretji mandat, kar pomeni, da imam že kar nekako bolj globok uvid v to, kako razvijamo turizem v Ljubljani in regiji. Mi smo namreč tudi destinacijska organizacija, torej usmerjamo tokove tudi v okoliških občinah. 25 nas je vseh skupaj in tesno sodelujemo pri tem. Sodelovanje nam je izrednega pomena. Mi smo pravzaprav zadolženi ne zgolj za promocijo glavnega mesta in regije Osrednje Slovenije, temveč tudi za ustvarjanje kvalitetne ponudbe, turistične ponudbe, od katere imamo dobrobit tako domačini, ki tu živimo, kot seveda tudi vsi turisti oziroma vsi obiskovalci Ljubljane. Sem pa tudi do nedavnega, do 2 mesecev nazaj predsedovala mednarodni organizaciji City Destinations Alliance, kar 5 let sem bila predsednica, tako da v resnici smo tudi zelo sokreirali urbani turizem v Evropi, pa tudi širše. Tako da Ljubljana je kar, bom rekla, pomembna pri razvoju turizma, kar gledano globalno. Super, torej izkušenj vam ne manjka, smo lahko iz tega nekako pridobili uvida tudi prvega. Sem vas pa glih to želel vprašati, kako je Ljubljana pozicionirana na evropskem turističnem zemljevidu? Precej visoko. Zdaj, seveda, obstajajo različni, bom rekla, različni kazalniki. Uspeh je relativen pojem. Mi v Ljubljani absolutno ne zasledujemo številčnih rekordov, v resnici nas te prav ne zanimajo. Mi prav strateško zasledujemo podaljšanje povprečne dobe bivanja obiskovalcev, torej da pride približno enako število ljudi, vendar dlje časa ostanejo, ampak zato je seveda potrebno ustvarjati kvalitetno turistično ponudbo, potem pa pri tem še spodbujati večanje njihove potrošnje, tako da v resnici se pač ukvarjamo in z časovno in z lokacijsko različno razmestitvijo ali pa usmerjanjem turistične ponudbe oziroma usmerjanjem turističnih tokov, pa uspešnost turizma v mestu pa ocenjujemo tudi dejansko zadovoljstvo meščank in meščanov, in po naših raziskavah, recimo zadnje, ki smo jo naredili v lanskem letu, ima pozitiven odnos do turizma kar 76% meščanov, kar je v resnici za mestno destinacijo velik uspeh, ampak tudi velika odgovornost, in nam je, ko pa ste me že vprašali, kako visoko kotira Ljubljana, sicer nam, recimo gledano mednarodno, pa po raziskavi Travelsata, to je pač zelo, bom rekla, pomemben ali pa velik vir, mednarodni vir, ki meri spletni ugled evropskih destinacij, in ima Ljubljana samo v zadnjih 12 mesecih povprečno oceno 78 na lestvici do 100, medtem ko je povprečje evropskih mest 42, torej smo visoko nad evropskim povprečjem, Tako da v resnici tujci izredno cenijo Ljubljano, kar nam je najpomembneje, ne pridejo več sem in so potem, ko so tukaj, noro navdušeni, ker bi to nam, ki smo v prvi meri odgovorni za promocijo destinacije, lahko pomenilo veliko, ampak nam v resnici ne, ker to pomeni, da še vedno nismo naredili svojega dela, ker če pride z nizkimi pričakovanji in so pol na destinaciji navdušeni, ne zasledujemo tega. Mi zasledujemo, da vemo, zakaj želijo priti v Ljubljano in kaj želijo početi in kaj imajo visoka pričakovanja od Ljubljane, in to se v zadnjih letih vedno bolj izraža. Ja, to lahko tudi jaz potrdim, kot v Tehnološkem parku gostimo precej mednarodnih delegacij
in projektnih sestankov in vsi, ki pridejo v Ljubljano, so izjemno navdušeni. Vsi nekako pričakujejo v osnovi, da je to neko mesto vzhodne Evrope, ampak potem, ko vidijo, da je v bistvu velikokrat se zdi tudi standard višji kot pri njih doma, pa tudi če so nekje zahoda, jih to zelo pozitivno preseneti. Mislim, da so te pozitivne zgodbe, da je to najboljši nekako tudi promocija samega mesta, da gre potem to od ljudi do ljudi. In je res, tudi če se sprehodimo zdaj čez Ljubljano, je res praktično vsi govorijo nek tuj jezik. Pa se mi zdi, se to počasi tudi širi ne samo na sam center, ampak tudi drugi deli mesta imajo kar precej od tega, no. Ja, res je to. Zdaj tako je, ne. Upam, da je tega vedno manj, da pridejo sem z nizkimi pričakovanji, tudi iz vaših izkušenj, da se to nekako spreminja, ker po naših izkušnjah vse. Moram reči, da tudi spet ponovno seveda eno so občutki, ki so tudi pomembni, da ne bo pomote, ampak drugo so pa gola dejstva, ki izhajajo iz merjenja podatkov, ne, in te nam pa kaže recimo, da v zadnjih letih tudi vedno več ljudi, vedno višji odstotek ljudi prihaja primarno, torej prvenstveno zaradi gastronomije, torej so slišali o tem, da imamo visoko, pa ne govorimo samo o šefih, ki imajo visok renomi, Ana Roš in vsi drugi šefi, ki imajo Michelin zvezdice, ampak govorimo tudi o visoki kvaliteti ponudbe, o zelenih verigah, o lokalnih sestavinah, o tržnici tukaj v naši neposredni bližini, ki je dejansko uporabljena s strani lastnikov domačih restavracij, hotelirjev, nas domačinov in tako dalje, ne. Ali pa da pridejo primarno zaradi kulture, recimo Plečnikova dediščina, vemo, da govorimo o enem od zgolj 8 oziroma 7 arhitektov na svetu, katerih kulturna dediščina je na UNESCO listi kulturne dediščine, ne. Torej gre za res edinstveno stvar in ljudje prihajajo vedno bolj primarno zaradi tega, ker vedo, kaj želijo doživeti ali videti ali okusiti v Ljubljani, ne. In to je tisto, kar nam je pomembno, kar zasledujemo, pa tudi, da to domačini razumemo, ne. Recimo, mi smo kar malo tudi, bom rekla, strogi pri nagovarjanju naših kolegov gostincev, ali pa lastnikov barov, restavracij, nenazadnje tudi hotelov, da vedno pozdrav mora biti v slovenščini, ne v tujem jeziku. Ne, začeti se mora slovenščina z našim čudovitim lepim jezikom in potem pa seveda preklopiti v angleščino, kadar gre za tujce. Ampak mi domačini se moramo še vedno domače počutiti v mestu. In tukaj pa imamo seveda tudi, Ljubljana ni osamljen otok, ampak imamo tudi določene izzive, ki jih naslavljamo, ne. En od teh je zagotovo določena zadovoljstva ali nezadovoljstva domačinov. To nam je izrednega pomena, ne. A tudi to zadevo merite kaj oziroma preverjate v praksi? Mislite zadovoljstvo domačinov? Mi merimo več stvari, merimo zadovoljstvo domačinov in jih vprašamo različne zadeve, tako da vemo tudi, s čim niso zadovoljni, ampak večinoma, kot rečeno, so še vedno večinoma 76% izraža pozitiven odnos do turizma, še več, ker pač delamo tudi kampanje Turizem dela Ljubljana, skozi katero domačinom razlagajo, kam gre denar, ki ga turisti prinesejo v mesto, kako se izboljšuje infrastruktura ali pa določene prireditve, skratka zadeve, ki jih mi domačini uporabljamo, a ne, nam je izredno pomembna ta transparentnost in izrednega pomena nam je, da domačini razumemo, kaj imamo od tega, da je turizem v mestu, a ne. Torej, te meritve izvajamo, ampak izvajamo tudi zadovoljstvo turistične ponudbe ali pa zadovoljstvo s turizmom tujcev, ko pridejo v Ljubljano, ne. Torej, merimo prek Travelsata, sem ga prej omenila, ogled destinacije, ampak jih tudi anketiramo na licu mesta, ne. To nam pa omogoča potem druge vrste vprašanja, ne. Eno je anketiranje je proaktiven pristop, da njih sprašujemo, medtem ko Travelsat je pa zgolj poslušanje, to ni noben marketinški trik, to zgolj brez nekega vmešavanja v njihove mnenja, misli, spremljamo, kaj imajo za povedati, ne. Tako da je zato še toliko bolj dragocena ta visok odstotek, ki nam ga namenjajo preko Travelsata, ne. Tako da ja, različne stvari merimo. Mi na leto izvajamo mislim, da 12 različnih raziskav, poleg tega pa še spremljamo, kaj drugi merijo o nas, ne. Tako da ja, imamo
podatke, na katerih usmerjamo razvoj turizma v Ljubljani in okolici Ljubljane. Omenili ste že tudi, da dobro sodelujete z gostinci oziroma da ste v kontaktu tudi z njimi. Verjetno ste na podoben način tudi s hotelirji. Skupaj ustvarjate kakšne zgodbe, ker namreč naš projekt je tudi dosti trajnostno na to zastavljen, pa sem vas želel vprašati tudi na to temo. Se mesto Ljubljana oziroma turizem v Ljubljani posveča tudi takšnim temam, kot je trajnost in podobno? Ja, absolutno. To je v resnici ena od naših vrednot, a ne. Za Ljubljano v resnici že tako velja kot, bom rekla, kot destinacija, da je za nas značilna ta pristna trajnost, a ne neka priučena. To je nekako v našem DNK-ju. Mi smo se samo naučili to izraziti, a ne, pa to predstaviti najprej nam domačinom, ki smo jo nekako še leta nazaj jemali kot, bom rekla, samoumevno ali pa kot način življenja, ampak v resnici je to neka izredno, mislim, ta naš pristop nasploh k življenju, ne samo razvoju turistične ponudbe, zelo pristen, a ne, in naš cilj kot Turizma Ljubljane je razvijati privlačno, zeleno, okolju prijazno destinacijo z visoko kakovostjo bivanja, tako za meščane kot za obiskovalce, a ne. Zdaj vsi vemo, vsaj mislim, da vsi vemo, da smo že leta 2016 si prislužili naslov zelena prestolnica Evrope, kar je v resnici najvišje priznanje mestom na področju trajnostnega razvoja, ne, in s kakšnim argumentom Evropska komisija je takrat pač na podlagi zelo zahtevnih meril odločila, da smo naredili največ sprememb po kakovosti življenja v najkrajšem času in tu še vedno smo edina destinacija v širši regiji, a ne, s tem nazivom. Poleg tega smo si tudi prislužili znak Slovenia Green Destination Platinum, to je najvišji znak za prizadevanje za trajnostni razvoj v Sloveniji, a ne, in mi smo ga pridobili s povprečno ceno 9,3 od 10, kar je najvišja cena med vsemi destinacijami. Poleg tega smo tudi edino mesto, ki smo že 9-krat uvrščeni med Green Destinations Top 100 Stories, in sicer to neprofitna mednarodna organizacija Green Destinations po kar strogih merilih uvršča najboljše prakse svetovnega zelenega in trajnostnega turizma na to lestvico. Poleg tega zelo sodelujemo tudi v Global Destination Sustainability Movement, a ne, to je vodilni svetovni program primerjalne analize in izboljšave trajnosti destinacij, teh globalnih Global Destination Sustainability Index, tega indeksa, ne. Tako da v resnici na podlagi vseh, torej ni nekaj, kar smo se mi sami okitili s tem, ampak so to na podlagi zelo meril in meritev smo pridobili vse te nazive, in seveda potem na podlagi tega ustvarjamo potem trajnostne prakse v mestu, ne, zdaj najbolj, bom rekla, tak res viden učinkovit primer sega že v daljno leto 2007, ko smo zaprli mestno jedro za motoriziran promet in s tem zmanjšali zasičenost z hrupom, z onesnaženostjo, skratka, to kažejo meritve, a ne. Ljudje smo, domačini in tujci smo začeli bolj uporabljati to mehko mobilnost, pešačenje, kolesarjenje, nenazadnje tudi javni prevoz, električna vozila, kavalir, urbani vlakec, urban v turistični ponudbi, tudi skupine ga zelo rade uporabljajo, a ne. Potem delamo to časovno razpršitev tokov, recimo Lufest februarja, november, Gourmet, kot že ime pove, novembra, december v Ljubljani, skratka, vedno zasledujemo z nekim globim trajnostnim pomenom razpršitev časovno teh tokov. Hkrati pa tudi lokacijsko razpršujemo tokove, a ne, tako znotraj Ljubljane z ustvarjanjem vsebine v drugih kulturnih četrtih, na primer Šiška, pa zdaj smo zelo močno se usmerjali tudi Moste Polje, sledil bo Bežigrad, a ne. Potem vsako leto imamo razpis za sofinanciranje turističnih prireditev na javnih površinah, ki nam daje možnost tudi usmerjanja, da se ne dogaja vse zgolj v centru, pa vse samo v enem vikendu, ne, ampak nekako nam je v interesu vsak, da vse to razpršujemo. Potem nam to omogoča vse to merjenje pa
spremljanje trendov, da lahko razvijamo te inovativne turistično ponudbo, inovativne oglede, ki temeljijo na lokalni kulturni dediščini, na primer Mojster Plečnik, ali pa Dobimo se na plac na tržnici, to namenjeno tem manjšim skupinam. Potem smo se povezali tudi z ljubljanskimi obrtniki, to nam je bilo zelo pomembno in smo v sodelovanju z njimi razvili te kreativne rokodelske delavnice, ki vabijo tudi lokalno prebivalstvo, pa seveda tudi tuje obiskovalce, da izkusijo te naše lokalne obrti in hkrati s tem ozaveščamo predvsem nas, o pomenu ohranjanja kulturne in obrtne dediščine na tak zanimiv, zabaven način in se hkrati tudi s tem veliko naučijo. Potem smo skupaj s partnerji, to nam je zelo pomembno, vedno vključimo različne partnerje, ali so to hotelirji, ali je to Univerza v Ljubljani, ali recimo Voka Snaga, ali so ekologi brez meja, recimo trenutno izvajamo skupaj s hotelom vpeljava zero waste modela pri ljubljanskih hotelskih ponudnikih in ne samo, da merimo koliko recimo odpadne hrane imajo, pa jih tudi ozaveščamo in pomagamo nekako razumeti, kako to zmanjševati, ker to za njih pomeni tudi ekonomski nek profit, skratka zmanjšanje stroškov, tako da toliko je ogromno enih, bom rekla, različnih kreativnih možnosti, ki jih izkoriščamo, ker mogoče javnost niti ne ve za njih, nam so pa izrednega pomena, ker na koncu pripomorejo kakovosti življenja nas, domačinov. In to nam je izredno pomembno, ker dejstvo je, da zadovoljen meščan bo res da najboljši kritik, ampak bo pa tudi najboljši ambasador, tako da to je dejstvo, No, to sem vas tudi želel nekako vprašati, kako komunicirate vse te projekte, ker jaz sem sicer Ljubljančan, pa se imam za kar ozaveščenega, ampak sem zdaj, ko ste naštevali še kaj novega, vsem zvedel kljub temu. Pa se mi zdi, da kar dosti spremljam te stvari. In tudi na ven sem želel vprašati, kako to skomunicirate, ne vem, s tujimi turisti, ali so deležni tega šele, ko pridejo v Slovenijo oziroma v Ljubljano. A veste, da je nekako celo lažje s tujci komunicirati, zato ker so osredotočeni na informacije, ki jih iščejo, ko se pripravljajo na obisk destinacije in njih izredno zanima, mislim, nekako smo se naučili oziroma tudi nas stimulira, da znamo delati zgodbe iz teh naših trajnostnih pobud. Naprimer, zelo jih zintrigira to, da imamo mi da smo glavno mesto evropske države, pa imamo kemično neobdelano vodo, da izpiramo ulice z deževnico in v ta namen zbiramo deževnico, da imamo pitnike in celo zemljevid digitalen po teh pitnikih, tako da iz vseh teh številnih pobud, ne vem, mlekomat na tržnici, iz vseh teh številnih pobud se da tako v resnici seksi trajnostne zgodbe narediti, ker v resnici smo začeli pred leti, zdaj govorim tako globalno človeštvo, veliko govoriti o trajnosti, veliko destinacij, ker res pač, ko sem vpeta v mednarodni nivo, to vem z prve roke, nekako je vedelo, da mora stopiti na ta vlak, pa niso točno vedeli kako, oziroma je bilo dolgočasno. Ko pa znaš zgodbe narediti iz teh vseh številnih možnosti trajnostnih pobud, ki pa morajo izvirati iz tvojega DNK-ja in to je to, s čimer sva začela pogovor, kar sem poudarila, da mi izhajamo dejansko iz naše dediščine, iz našega načina življenja, iz našega DNK-ja in to poudarjamo in to tujcem noro veliko pomeni. In pol, ko še vključiš najstarejša kolo na svetu, najstarejša piščal, pa še druge stvari, v čemer smo prvaki, ne nazadnje krona to, da smo dejansko prvaki v tej trajnosti, se pravi zelena prestolnica Evrope, to tujcem ogromno pomeni. Domačine je pa potrebno na drugačen način zmotivirati, smo se naučili, da jih pa zanima. Ja, in smo pa bolj zahtevni, seveda, ker pač tukaj živimo, in je pa potrebno na drugačen način zgodbe lansirati. Naprimer, v restavracijah vse te lastnike ali pa ne nazadnje tudi natakarje, šefe in podobno pa zmotiviramo na način, da jih pač se pogosto družimo, imamo te
sklicujemo jih, različne skupine ali šefe, gostince, hotelirje, turistična društva, vodnike in se pogovarjamo o njihovih izzivih, jih naslavljamo, hkrati skupaj gremo čez vse te zgodbe, da oni lahko zase izluščijo, ampak recimo gostincem damo mi jim damo osnove, se pravi izvore različnih jedi, zgodbe, ki stojijo za temi jedmi, potem jih pa oni naprej plasirajo svojim gostom in Slovenci gremo zelo radi v te lokale, kjer jim na zanimiv način ne samo predstavijo, ne samo na nek relativno kompliciran način predstavijo, kaj imajo na krožniku, ampak tudi so zgodbe od zadaj, ki je pa lahko zabavna, ne, z vsemi sestavinami, pa zakaj je to naša dediščina, pa tako dalje, ne. Tako da so različni nivoji so, ampak seveda pri tem tudi ko ste me vprašali, kako ozaveščamo, seveda tudi veliko uporabljamo digitalizacijo, začeli smo že med pandemijo s QR-kodami, ker smo morali biti vsi zaprti, smo na zunanje stene Tica namestili QR-kode, kjer smo najprej ozaveščali o teh skritih kotičkih Ljubljane, ne, ker smo bili zaprti znotraj občin, pa smo iskali nove ideje, kam iti. Potem smo to seveda razširili na neke še dodatne namige, zdaj pa informiramo čez to, informiramo precej tudi, bom rekla, tujce še na drugačne načine, zdaj smo recimo nov digitalni zemljevid prestolnice, pa regija Osrednja Slovenija lansirala, ne, in kjer je predstavljenih kar 588 zanimivosti in nastanitev tako imenovanih teh točk interesa v mestu pa v zaledju, in ta digitalni zemljevid v resnici izboljša možnost uporabe še skozi filtre obiskovalcem, glede na to, kaj jih zanima, in s tem zemljevidom nagovarjamo predvsem take izzive, kot so pomanjkanje poznavanja destinacije strani nas, domačinov ali pa obiskovalcev, pa razpršenost teh informacij o destinaciji, pa ne nazadnje tudi obremenjenost naših kolegov v Ticu, jih razbremenjujemo, zmanjšujemo porabo gradiv tiskanih, kar nam je tudi izrednega pomena, ne. No, pa s tem pa uporabljamo pa tudi možnost umetne inteligence, ne, ker recimo, če neke točke interesa pa nimamo v tem digitalnem zemljevidu, pa nekoga zanima, se to zelo hitro zgenerira s pomočjo AI vmesnika, ne, in orodje izbere pol pač različne opise na spletu, pa sestavi svojo različico opisa, pa tudi v druge jezike prevede, tako da mi smo resnici kar umetno inteligenco zelo hitro začeli raziskovati, tudi za digitalizacijo Plečnikove dediščine smo jo uporabili, ne, imamo recimo izkušnje arhitektovih projektov in njegovih vizij v navidezni resničnosti, tako da mi tudi nam domačinom omogočamo ali ogled notranjosti za javnost težje dostopnih znamenitosti, ali pa imamo celo 3D modele Plečnikovih neuresničenih vizij, tudi to si lahko pogledamo, ne, tako da lahko zelo kombiniramo in fizično ozaveščanje in s pomočjo digitalnih orodij do umetne inteligence, ne. Pa seveda imamo še, ne vem, spletne od trgovine spominkov do nenazadnje tudi spletna vodenja, čeprav to seveda z zaključkom pandemije je to precej usahnilo, ampak nekatera pa tudi še vedno zanima, tako da precej različnih možnosti mislim, vse pač raziskujemo različne možnosti in jih tudi implementiramo v našo ponudbo, ker mladina vemo, da pač ima raje digitalnih vsebinah, sami pozanimajo, kot da bi ena na ena z destinacijskimi svetovalci na Ticu se pogovarjali, medtem ko bolj izkušene generacije, ne, imajo pa raje še vedno ena na ena razgovore. Ja, saj, osebni stik je, se mi zdi še zmeraj, mislim, turizem so ljudje, tako da je še zmeraj zelo pomemben. Ko ste že omenili epidemijo, sem vas hotel vprašati, v bistvu sem povzel, da je bil v bistvu tudi nek generator razvoja, vsaj tega digitalnega, no, da je veliko vsebin se tudi na ta način razvil. Sem pa hotel vprašati tudi, kakšne so zdaj razlike po sami epidemiji, mislim, število turistov verjetno se je vrnilo v iste tirnice, ampak če so kakšne spremembe sicer, mislim, če kaj opažate, da je kaj drugače glede tega? Opažamo, da se
Po tistem, ko se je, rečemo temu, najprej Evropa, pa svet odprl, so najprej ljudje res izredno veliko potovali, ampak zdaj se pa vzorci spreminjajo. Ljudje želijo ostati, želijo bolj raziskovati neko destinacijo, tako da najbolj se je spremenilo to, da res da zdaj bolj zadnjo minuto bukirajo destinacije, ampak raziščajo pa precej bolj v detajle in izbirajo, to je bistvena sprememba med predpandemičnim obdobjem in danes, da zdaj ljudje veliko bolj izbirajo obiske destinacij na podlagi lastnih vrednot. Zelo jim je pomembna ta skrb najprej za lastno zdravje, kar je normalno človeška, bom rekla, ne samo potreba, ampak nek vzvod, ampak tudi za skrb za okolje, skrb za kulturno skupnost ali pa za lokalno skupnost. Ljudem, ki potujemo, je na splošno v zadnjih letih veliko bolj pomembnejši ta lasten doprinos, še posebej mlajšim generacijam, in to se odraža tudi ne samo v samem povpraševanju po ponudbi, ampak tudi po samem kreiranju ponudbe. Tako da to je bistvena razlika. Ljudje zdaj veliko bolj premišljeno potujejo v smislu izbire destinacij na podlagi lastnih vrednot in tudi nekako ni več, bom rekla, moderno, da greš ti v neko znano evropsko prestolnico na kratek city break samo na kavo. Tega je vedno manj. In to je recimo, zato tudi pridejo v ospredje take destinacije, kot je Ljubljana, ki imajo resnično povsem drugačne vrednote. Ja, Ljubljana ima potem tukaj res veliko konkurenčno prednost v bistvu. Ja, in ker to negujemo ne zadnje leta, ampak že desetletja se to obrestuje. Tudi zaradi tega smo bili v tistem takojšnjem popandemičnem obdobju zelo hitro med najbolj iskanimi destinacijami. Kako še tole vas vprašam, preden potem zaključim, kako pa kaj gledate na prometno povezanost Ljubljane oziroma tudi Slovenije? Zdaj se mi zdi, da je precej taka avtodestinacija, da največ turistov praktično pride z lastnim prevozom. Ostali v bistvu viri prevoza so pa mogoče malo bolj okrnjeni, kar se tiče Slovenije, se vam ne zdi? Ja, seveda se nam zdi to, predvsem nam manjka bolj strateški razvoj ali pa strateško razmišljanje in akcija, se pravi udejanjanje na področju izboljšanja infrastrukture z železniškimi povezavami, ampak ne govorimo o novih vlakih, govorimo resnično o temeljni infrastrukturi, o zamenjavi tirov, ne samo o razvpitem drugem tiru, ampak tudi res izboljšanju te infrastrukture, zaradi tega, ker je to tudi eden od pomembnih faktorjev pri izboru destinacije, še posebej evropskega gosta, ki je tukaj pa tudi ne samo trajnostno ozaveščen, ampak vedno bolj zahteven. Tako da v resnici je to naš največji manko, veliko manj kot razvpitost, pomanjkanje letalskih povezav, ker vsi gostje, ki prihajajo iz drugih kontinentov, v resnici so navajeni zamenjati preko enega od večjih hubov. In mi dejstvo je, da imamo vsakodnevno povezavo, tako s Frankfurtom, kot z Münchenom, kot z Istanbulom, kot s Parizom, kot s Zürichom. Skratka, tukaj ne moramo jaz moram reči, da se ne strinjam povsem s tem, da smo res letalsko tako katastrofično povezani, vpliva pa to seveda na poslovni turizem. Tukaj pa imamo izziv z manjšim izzivom teh poslovnih, teh letalskih neposrednih povezav, to je dejstvo, ampak če pa gledamo prostočasni turizem, pa temu ni tako, bi si pa res želeli predvsem veliko večji pogum in veliko hitrejši razvoj železniškega turizma. Oziroma ne železniškega turizma, pač pa železniške infrastrukture, na podlagi česar bi lahko tudi to ponudbo veliko bolj oglaševali in poudarjali. Pa se ne nazadnje tudi mi posluževali. Ja, seveda, ker tukaj tudi iz lastne izkušnje lahko povem, gostimo v glavnem iz centralne Evrope, bi lahko rekel, goste oziroma partnerje. In velika večina je nekako toliko zaveščenih, da ne potuje prav rada z letali, če se le da, in potem velikokrat pridejo z vlaki.
Ja. Da jim je kar malo včasih Ja, težko ja. razumljivo, da lahko traja pot, ne vem, od Beljaka do Ljubljane, praktično to kot od Beljaka do Minhna, ne. Tako da Ja. Jaz se to s tem so popolnoma strinjam, žal. Je pa res, da seveda potem tudi to naslavljamo, še posebej v poslovnem turizmu, a ne, mi vsako leto v začetku leta gostimo Convento, to je borza Nove Evrope, ki je vedno bolj zaželena med tujimi organizatorji poslovnih dogodkov, in pač seveda tudi njih nagovarjamo na ta, da naj pristopijo na ta naš trajnostni način in jih nagovarjamo, da naj recimo počakajo na enem od letališč, da se jih z več letal pridejo in potem jih prepeljemo z recimo enim kombijem, ki je morda celo električen iz teh okoliških letališč. Skratka, ljudje temu prisluhnejo ali pa si dejansko vzamejo, ampak s tem, da mora biti že vnaprej s tem seznanjeni in to pač pravilno načrtovati, da si morajo vzeti dlje časa za potovanje z vlakom. Kar hočem povedati je, da je treba vložiti veliko več energije, ampak vseeno deluje, če ljudem transparentno vse vnaprej poveš, tudi izzive, ne samo lepe stvari, kako priti na destinacijo in kaj početi potem na destinaciji in dejansko potem želijo oni doprinesti k zmanjšanju obremenjenosti destinacije. Temu se reče regenerativni pristop in to je edina pot nadaljnja v razvoju turizma in to tudi v Ljubljani delamo. In se mi zdi, da tudi odlično to počnete, zato ker so vsi toliko navdušeni nad Slovenijo in Ljubljano, da je potem tudi tile malo večji izzivi, ki jih dočakajo na poti, da hitro pozabijo na njih oziroma da jih druge stvari toliko bolj navdušijo. Tako da, gospa Petra, najlepša hvala za tale pogovor. Veselje. Želim vam še naprej tako uspešno delo v Ljubljani, kot delate, in tudi mislim, da ste lahko nek lep model za tudi ostale slovenske lokalne skupnosti, kako se lotiti tega, kako še bolj napredovati. Tako da mislim, da je Ljubljana nek trendsetter ne samo v Sloveniji, ampak tudi na evropski ravni. Hvala lepa, hvala za vabilo in je bilo res veselje. Kdorkoli pa, ko bo to poslušal ali pa gledal, pa če bi pa želel še kaj bolj v detajle, smo pa tukaj, smo vedno pripravljeni na pogovore. No, super. Najlepša hvala. Enako.